Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v tokratni uri resnice na spletnem portalu Info 360. Moje ime je Aljuš Pertinač, nocojšnja tema pa je psihoterapija ali šizofrenija, kaj prinaša novi zakon. Tokrat žal brez Bojana Požarja, zato pa z eminentnima gostoma, zdravnikom infektologom Federikom Potočnikom in pa psihoanalitikom dvojnim magistrom Romanom Vodebom. Federico, Roman, pozdravljena. Lepo zdrav. Najprej čestitke Federico za poroko. Seveda mlademu paru oba z Romanom želiva vse najboljše, ne Roman? Seveda. Hvala lepa. Prvi preizkus je šel, na Bledu sva bila včeraj in smo prišli do konca stopnic. Bravo, čestitam. To že kar nekaj pomeni, Roman, ne? Jaz sem bil ganjeng, si moj otrok ženil, to sem komisov zaskrival, enega me pa še čaka, da se. Ja, pa se pravi, imaš še enega v dobrem. Ja. Roman, žal z tvoje strani ne prihajajo toliko prijetne novice. V kateri fazi je zdaj ta tvoj postopek z predsednico državnega zbora? Ne, bom rekel, zdravniško, sem dal koliko snemat, na rentgen, pa pol sem mogel še srce dati pregledati in je s srcem vse v redu, imam pa tak pritisk. Pa je rekla zdravnica, se vi kaj jezite? Sem rekel, vam bi malo dal korespondenco z Urško, pa sodiščem, pa s policijo, pa videli, imeli 200 pritiska. Se pravi, čakam na sodbo, oziroma razglasitev sodbe. 14 dni nazaj sem bil v Novem mestu, 3-urna obravnava, to sem predaval tam tisti sodnici, ki se z Urško se pa kar poznata. Tako da vmes sem dobil od Katarine Keček, ki se je ti spomniš iz Faktorja, me toži za 10.000 evrov, ker sem rekel, da je mal pač v svojem stanju neobjektivno gledane določene stvari, pa tudi račun od odvetnika sem dobil, ne. Se pravi, tisto Urško bi si izplačal, oziroma policiji dal 125 evrov, tako sem pa plačal 20krat več za odvetnika kot 125 evrov. Skratka, pritisk mi narašča. Ja, verjamem po tem, kar si povedal, ampak zdaj vmes je bila ta debata v zvezi z izjavo bivšega predsednika republike, ali gre v Gazi za genocid ali ne, in se je odzvala tudi predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič, ki Pahorju v bistvu učitala, da je lepota minljiva, češ nekako podtonu, da v politiki stavi na lepoto. Zdaj, nenavadno, če to prihaja ravno z njene strani, ne? Zdaj, tale Borut je moje generacije, se pravi letnik 63, stari deci absolutno ne morejo biti lepi, lep moški sploh ne more biti, to je konceptualna zabloda, ona malo poseb sklepa, pa še naprej čustveno govori, kar je njena velika hiba in je spet mimo sekala, ne, ker tale Borut Pahor je tako pravniško povedal, da se dejansko genocid pravno utemelji in to naredi sodišče. Neke subjektivne govorice, mnenja, politično kontaminirana strani leve, pač ne morejo na tak način komentirati zelo kredibilnega govorca, ker zdaj pa jaz Pahorja precej cenim, v prvem mandatu predsednikovanja državi ga pa nisem. Če gremo k tokratni temi, Federico, nekako smo se že navadili, nažalost, da zakoni z področja zdravstva zbujajo veliko prahu v javnosti. Nekako smo se tudi navadili, kar je mogoče še hujše od tega prvega, da ravno zdravniška stroka je nezadovoljna s predlogi, ki prihajajo in potem so tudi sprejeti. Zdaj, a si ti pričakoval recimo, da bo en zakon o psihoterapiji tudi en tak, kjer bo recimo se bodo kresala strokovna mnenja in kjer bo se zdravniška stroka bolj ali manj enoglasno postavila proti? Ja, to je bilo pričakovano. Iz zelo preprostega razloga, ne. Trenutno vlada bije boj proti zdravnikom, proti zdravstvu, proti pacientom. To so tudi rekli. Takrat Bešič Loredan je en od Fidesovih sindikalistov prvo povedal, ne, da menda z Žegnom Goloba grejo v totalno vojno z nami, če se mi ne uklonimo njihovim nekim željam. In seveda se nismo uklonili. Naša etična dolžnost je do pacienta, ne do vlade, pa ne do nekega ministra, ampak do tega, da je moj pacient zdrav in čim dlje in da dobi čim boljšo oskrbo. Seveda bomo mi enotni in na isti strani od tistih, ki odločajo take neumnosti. Tako da je pričakovati take zakone, pa ne samo zaradi tega, ker so v totalni vojni z nami, ampak zato, ker je v vseh teh zakonih, ki smo jih do zdaj videvali strani te vlade, predvsem eno željo po večji kontroli neposlušnih skupin.
Zdravniki smo relativno svobodna skupina bili, ki smo se lahko oglašali, smo lahko stavkali, smo lahko rekli, to pa ni v redu, pa se nas je poslušali. Zdaj pa Golob ali pa nekako vlada se odločila, da hoče pokoriti neko skupino, ki pač je neposlušna. In zato videvamo take zelo trde, zelo grde pač ukrepe, kot jih delajo proti nam. Žal pa tukaj bi na koncu nastradal pacient, zato smo mi mi smo se precej nazaj potegnili, danes mi še vedno stavkamo, ampak ta stavka se ne vidi. Nisem ponosen na to, da se ta stavka ne vidi. Zato, ker če bi se ta stavka videla, to pomeni, da bi se poslabšalo zdravstveno stanje naših pacientov. In očitno te vladi je vseeno, zato ker so bili pripravljeni pritiskati, pač na naši strani večji pritisk, ki bi pa pomenil poslabšanje zdravja, smo rekli, hvala lepa, lejte, še vedno stavkamo, ampak pač ponosno glede na to, kaj se dogaja. No, ampak ravno ta pač psihoterapija tle ni, saj upam, da ne mišljena psihoterapija zdravnikov, ne? Gre tudi za paciente, ne? Sigurno, ampak redko, mislim, da se celo prvič, ampak nam je za besedo držati, se je zgodilo, da vsi razširjeni strokovni kolegi, to se pravi za vsako stroko, obstaja najvišji strokovni organ v naši državi, to je razširjeni strokovni kolegi za psihiatrijo, za infektologijo, skratka za vsako stroko, in tukaj so vsi enotni, da je ta zakon slab. To se pravi vsa stroka, to se pravi in zdravniki, klinični psihologi, ogromno njih društev zraven, univerze, ki se s tem ukvarjajo. Vsi so nastopili enotno proti temu zakonu. In vlada je kljub celotni stroki, ki jo ima proti sebi, šla naprej z enim zakonom, pač z glavo skozi zid, in to vidimo, pa ne samo v zdravstvu, to vidimo povsod, ta vlada pač se požvižga na razne stroke. Problem pa je v tem, da ta vlada čez eno leto je ne bo več, ampak posledice pa bojo. In te posledice, sploh pri duševnem zdravju, to se vidi skozi čas, to ni stvar, ki se bo videla danes na jutri. To se pravi, posledice bodo sanirale naslednje generacije ljudi, terapevtov, zdravnikov in tudi vlade, ki se bojo mogli s tem ukvarjati. Ja. Roman, kako je vladi to uspelo, da so se, tako kot pravi Federico, pač praktično vsi zdravniki, klinični psihologi in tako naprej poenotili proti temu zakonu? Tukaj jaz izredno nerad hvalim to vlado, sem prav alergičen na njo, ampak ta zakon je veliko boljši, kot če ga ne bi bilo, oziroma zdaj to, da se jaz več kot 40 let ukvarjam s psihoanalizo, Freudovo psihoanalizo, ne Jungovo, vem, da je talking cure rešitev za paciente, se pravi pogovarjanje, ne pa kemija. In zdaj moramo mi narediti, psihiatri bi morali, ključno zdravniki, ki jih slepo podpirate, narediti konceptualni obrat in se strezniti in priznati, da ta kemija v glavi, to niso zdravila, to so tableti. Ti tableti zasvinjajo po živčnih sinapsah nekontrolirano. Če bi vsi priznali, ki se s tem ukvarjajo, da od nevrologov, farmacevtov, psihiatrov, nihče ne ve, kako te tableti učinkujejo na živčne sinapse. Samo pacient izgubi določene nadležne simptome, recimo ne halucinira, ima pa kopico stranskih učinkov. Govorim recimo o psihozi, šizofreniji, kot ima tole mal podnaslova tale oddaja, paranoidnih motnjah, bipolarni motnji, ki je tudi aktualna, še posebej, če motrimo politiko. Talking cure pa pomeni, da se pacientu, jaz mu ne rečem pacient, klientu, odvozlajo določeni vozli, miselni, in ti vozli potem odvozlani, zavozlajo se pa v otroštvu, spremenijo živčne sinapse. To se ne sme delati s kemijo, s tableti, ampak se mora z uvidom. V psihoanalizi je Freud naredil epohalno delo s tem, ko je rekel, da mora pacient priti do uvida in potem simptomi izgine. In psihiatrija je na pobudo Emila Kraepelina v konceptualni zablodi. Emil Kraepelin in Sigmund Freud sta se istega leta rodila 1856. Kot nevrolog se je Freud posvetil talking cure, se pravi, s pogovarjanjem je predrugačil, ne pozdravil. Ne? Zdravi se telo. Mi tudi nimamo, recimo, na področju duševnega zdravja, nimamo bolezni, imamo psi lezni, bolano je telo.
Psiha se mora predrugačiti, ne pozdraviti. To je ta konceptualni obrat, ki ga od Freuda naprej zaznavamo, oziroma zaznavajo ga tudi psihiatri, ampak bogovi v belem se nočejo odreči privilegijev pa tega božjega statusa, ko v belih haljah smetijo po sinapsah ubogim pacientom, ki jih imajo kot poskusne zajce. In jim s tisto kemijo zasvinjajo in uničijo življenja na način ne vsem. Psihotikom pomagajo, kakim bipolarcem v hipomanični ali pa manični jim tudi pomagajo, ampak 50% teh, ki so zasvinjane sinapse dobijo s pomočjo tablet, tem so uničena življenja. Ti bi morali s pogovarjanjem priti do uvidov in to pogovarjanje se zdaj po novem zakonu utke v zdravstveni sistem, mimogrede bi rekel, psihiatrija sploh ne bi smela biti na zdravstveni fakulteti oziroma medicinski fakulteti, kvečimo na filozofiji. Ker psihiatri se konceptualno napačno lotevajo psihičnega patosa, ali pa 50% teh pacientov, ki sploh ne bi smeli k psihiatru, ampak mogli na psihoterapijo, bo po novem zakonu lahko prišlo v sistemu do psihoterapije. Zato je ta zakon boljši, kot da ga ne bi bilo, boljši pa zato, ker jemlje kompetence psihiatrom, ki so jih do zdaj imeli neomejene. Psihoterapija pa sploh ni bila tam v sistemu tkana, zdaj pa je v ta zdravstveni sistem tkana in tle s polnim srcem stojim za tem, ker se 40 let ukvarjam s psihoanalizo, tudi psihoterapiram, imam paciente, ki so bili, zaglavili so v psihiatriji, so v invalidski penziji popolnoma po nepotrebnem, ker so jim zasvinjali s tableti živčne sinapse. Sorry, zdaj mi pritisk spet se dvignil, ampak moram, ker je to moja moralna dolžnost. Pritisk pusti, da ne bo enostranske debate. Zdaj vidim, imate zelo nasprotujoče si mnenja, Federico, kaj ti praviš? Ampak to je dobro, da imamo različne mnenja, zato da se malo pogovarjava. No, mislim, Roman, omenil si, da kaj pa, če pride do neke manične epizode, kako bo neko manično epizodo prepoznal nekdo, ki te izobrazbe nima? Recimo, ker ta zakon odpira vrata za osebe, ki niso medicinsko ali pa zdravstveno izobražene, da vstopajo v polje duševnih motenj. In to jaz mislim, da je zelo nevarno. Najprej, da se pogovarjamo, smo rekli, da ne gre za pacienta, ampak za klienta, ampak pazi, ta zakon dejansko umešča psihoterapijo prav v zdravstveno polje, to se pravi, postanejo pacienti, to se pravi, zdaj se moramo pogovarjati o pacientih. Potem to glede sinaps in kemije in to, jaz mislim, da ne sme biti občutka, da ne vemo, kaj delamo, da medicina ne ve, kaj dela. Mislim, vse, kar se dela v medicini, to je strokovno in to je, mislim, da mi ni treba tukaj razlagati, da stvari, ki jih delamo v medicini, so strokovno utemeljene in varne, da ne sme biti občutka, da kar se dela, kot da ne vemo, kaj delamo. To druga stvar. Sicer pa jaz mislim, da je ena tretja stvar, ki je tudi zelo pomembna. Ta zakon oziroma katerkoli zakon mora varovati pred najslabšim. To, da imaš 40 let izkušen fenomenal, jaz mislim, da ogromno stvari zaradi tega boš prej prepoznal, kot pa nekdo, ki ravno kar pride recimo iz šole. Ampak ta zakon ni za take, za tiste, ki ste v špici tega, ampak za to, da varujemo paciente pred tem, da jih vzame nek šalabajzer. Jaz sem povedal, da se bojim ne to, da šarlatani intervenirajo v določene psihe ranjenih duš, ker šarlatani s placebom veliko naredijo. Bojim se slabih, licenciranih psihoterapevtov in tistih, ki takoj po faksu, recimo na Univerzi Sigmunda Freuda, pri 25-30 letih grejo med paciente brez izkušenj in mislijo, kaj bojo z besedo naredili. Mislim, psihoterapeute je treba doizobraziti. Jaz sem šel enkrat, pa ne da bi se kaj naučil, v eno malo šolo psihiatrije. Sem šel neko mlado psihiatrinjo poslušati, kako je ona govorila, mislim, to polovico tega, kar jaz vem, ona ni štekala, pa se jo opravičujem, ker ve, katera je. 600 € sem dal, da sem videl, psihoterapeuti, ki naj bi zdaj vstopili v ta zdravstveni sistem, so tako si zapisovali, sem rekel, a vi ne veste, kaj je to bipolarna motnja, kaj je hipomanija, kaj je manija, kaj je paranoija, šizofrenija. In so malo debelo gledali. Psihoterapeute, ki bojo vstopali v zdravstveni sistem, je treba doizobraziti zato, da bojo prepoznavali določene tipe bolezni, ki se res da. In to moram priznati. Ne zdravijo samo z besedo,
tudi z besedo. Ampak kemija jih pa tako, rekel, neutralizira jim simptome, da niso več v fazah nanašanih gloden. Imata podobno bojazen, sam rešitev vidite drugače. Ja, jaz mislim, da nismo tako zelo daleč od tega. Ne? Jaz mislim, da je boljš več izobrazbe. Zakaj? Zato, da lahko tisti človek prepozna stanje, ki ga lahko obravnava in da prepozna stanje, ki ga ne more obravnavati. Nekdo, ki te izobrazbe nima, ne bo mogel prepoznati stanj, ki zahtevajo resno zdravstveno izobrazbo. Nekdo, ki pa to zdravstveno izobrazbo ima, lahko prepozna, kaj lahko prepusti komu drugemu. In to, da je vstop v sistem lahko mimo teh strokovnjakov, je nevarno za pacienta. In karkoli je nevarno za pacienta, seveda na dolgi rok nam bo poslabševalo duševno stanje našega naroda. To ne more biti ena rešitev. Zniževanje standardov ne more biti rešitev zaradi tega, ker je stiska v državi zaradi slabega obravnavanja sistema in tega področja, ne more biti rešitev. Zdaj, ko bom rekel, psihiatri imajo veliko iluzijo, da nekaj vedo o duševnem zdravju. O duševnem zdravju se ne da nič vedeti, tako rekoč. In ena kolegica, moje sošolke na mojih 3 podiplomskih študijih so bile tudi psihiatrinje. Ena je straho Vlasta Meden Klavora, ker slučajno že umrla, pa lahko o njej govorim. Spoštovanjem je pred 20 leti gledala na moje psihoanalitično znanje. Nedavno je bila mlada psihiatrinja pri meni na kavici, pa sva se pogovarjala, sem rekel, zakaj vi tablete dajete? Ko veš, da to ni v redu. Je rekel, to nam farmacija diktira. Potem me še strokovne stvari spraševala in sem sploh videl. Ne. Zdaj, jaz bil na dnevih duševnega zdravja v Mariboru, Koprivšek, kaj je predstojnik psihiatrije v Mariboru, je rekel, mi absolutno ne vemo, kako delujejo tableti. Pacienti so poskusni zajci. Ne, to mislim, da je nevarno. Nevarno je. To mislim, da mislim, da moramo našim pacientom oziroma nasploh ljudem povedati, da vsega o medicini se seveda ne ve. Čez 100 let bomo bistveno več vedeli, kot vemo zdaj, tako kot danes vemo veliko več, kot smo vedeli 100 let nazaj. Ampak da ljudje dobijo občutek, da ne vemo, kaj delamo, da talamo tablete, kar tako, to absolutno ni res. In tukaj moramo pa postaviti neko mejo. Ali mislimo tako ali drugače, ali kakšne stvari mogoče se da debatirati, ampak da dobijo ljudje občutek, da je zdravstvo nevarno, to absolutno ne sme biti. Mora biti v tem trenutku mislim, na področju psihiatrije. Moramo strinjati, da tukaj ne smemo dati ljudem občutka, da so še bolj sami zaradi tega, ker ni res. Ne zato, ker bi hoteli neko propagando zganjati, ampak zaradi tega, ker ni res. In to, da psihiatri kar tako, to jaz mislim, da ne smemo pasti v to, da omalovažujemo, tukaj gre za 12-13 letni študij, to ni kar tako, to ni vikend študijski kurs. Kar tako reči, oni pa kar ne vejo, pa tale tablete. To pa ni. Če jaz recimo vprašam, me zanima mnenje obeh. Federico, najprej tvoje, a se da duševna stanja pozdraviti? Ker mislim, da Roman, ti to osporavaš. Se pravi, kako se duševnost pozdravi zdravili, recimo. Mislim, ne da se da pozdraviti, da se pozdravi zdravili. Jaz mislim, da je bolj, jaz nisem psihiater ali pa psiholog, ampak jaz mislim, da je zelo pomembno, da jih pravilno prepoznamo, ker jaz mislim, da se tukaj z Romanom strinjamo, da bi lahko kakšna stanja predali komu drugemu, ampak jaz mislim, da je bistveno, da prepoznamo, kdaj je nujna zdravniška obravnava, kdaj pa ni nujna, oziroma kdaj lahko to nekdo drug naredi. Jaz tukaj absolutno mislim, da ne smemo nižati standardov do te mere, da prepuščamo ljudem, ki nimajo te sposobnosti prepoznanja. Roman, po 40 letih jo verjetno ti imaš, seveda, ampak nekdo, ki bo pa samo naredil nek kurs, nek tečaj, pa tudi če je to 100 ur ali pa 200 ur, je to še vedno premalo kot tvojih 40 let izkušenj. Ne smemo takega človeka spustiti do pacientov, ki imajo duševne motnje, pa imajo lahko duševne motnje, ali pa neko manjšo epizodo, kot se rekel. To se strinjava. Mladi kolega, zdaj malo podlegaš Dunning-Krugerjevemu efektu. Premalo veš, kaj se dogaja. Jaz imam dnevno paciente, ki so bili na psihiatriji, ki hočejo tožiti psihiatre, ker so mi pri 17 letih, in to pedopsihiatri, pedopsihiatrija treba kot koncept ukiniti. Starše treba naglihati, ne pa otroka tam maltretirati, pedopsihiater. To je treba ukiniti. Psihiatri absolutno ne vejo, da ne koristijo. Družinski zdravniki predpisujejo antidepresive, ki absolutno ne vejo, zakaj se gre. Ne vejo, ali izgorelost, antidepresiv. Depresija se zdravi s tem, da se pogleda v otroštvu, v prvih 4-5 let življenja, kaj se tam narobe dogaja, ne pa, da se s kemijo ohromi pacienta, ki se pol loči, ženska se zredi za 30 kil, mož dobi ljubico, zakon propade, noben ne odgovarja. To so stvari, ki si jih psihiatri nočejo pogledati.
ker imajo hoteno nevednost. Zdaj, jaz podpiram ta zakon, tudi Mojca Zvezano Drnovšek, ki je psihiatrinja, pa je rekla, ne, pogovarjati se je treba. Psihiatrinja, Miran Možina, Univerza Sigmunda Freuda, on je psihiater. Ne, tako da psihiatri so, nekateri si upajo, Robert Tore, ki je nedavno umrl na Hrvaškem, so si, ali pa tam Italijani, ki so prepovedali psihiatrijo, zato ker to je, mislim, sorry, pa bom povedal, to je zločin, kar se gre psihiatrija. 50% je normalnih, mejte jih, ne pa vse. Ne vse zasvinjati s tableti, zato ker rab človek terapijo, Roman, ne pa tablete. Eno vprašanje. Koliko ti veš o fiziologiji, pa o patofiziologiji, da lahko rečeš, kako sinapse delujejo in kako se zastrupljajo sinapse? Zato, ker ta pogovor je lahko za nekatere ljudi, ki nas bodo poslušali, jaz sem zdaj v milosti, nemilosti nekoga, ki ne ve, kaj dela. To je nevarno sporočilo. Če bomo to tako sporočilo dali, mora biti podkrepljeno, z nekim faktičnim znanjem, ne samo zastrupljamo sinapse. Če se bomo tako pogovarjali, pa dajmo se tako pogovarjati, ampak kako delujejo sinapse, kako se zastrupljajo, daj mi razlož, kako se zastrupljajo sinapse, Prenašalci serotonina, kapilarje skozi zaužito tableto prenesejo v sinapse, ki vplivajo na prenašalce serotonina in določeni simptomi. Pa ne samo na prenašalce serotonina. V redu, zasvinjajo celo možgane. Ampak segment, ne vejo pa kje, ker to stihijsko se naredi po celih, ne vejo pa, da je treba z uvidom, s psihoterapijo predrugačiti segment nekih nevronov tam v milijardnem vesolju, ki ga tvori živčni sistem v glavi, milijardo je tam živčnih povezav. Kje bo ena tableta našla segment, ki je bolan, ki napačno deluje? Z uvidom, z jedrnim dogodkom, ki se ga najde iz otroštva, se pa pride do uvida in potem se psiha spremeni. Recimo panični napadi izginejo, tesnoba izgine, tle jih pa z anksiolitiki ali pa antidepresivi ali pa antipsihotiki osvobodijo paničnih napadov. Treba je to z uvidom delati. To je pa tudi neka črno-belo, da zdravniki bojo predpisovali tablete, ki nimajo cajta volja se s tem ukvarjati. Če imam 5 minut časa. Nekdo drug pa, ki pa te izobrazbe nima, in zato, ker te izobrazbe nima, potem pa ve vse te stvari, ki zelo razlagaš. Mislim, da je to zelo črno-belo. Jaz verjamem, da so kakšni psihiatri odlični, kakšen psihiatr pa res pomanjkljiv. In so psihoanalitiki ste lahko fenomenalni, je pa kakšen, ki je pa zelo slab. Jaz mislim, da je naša naloga, če se pogovarjamo o nekem zakonu, da ta slabše probamo omejiti do te mere, da tak zakon bo dvigoval vse ljudi, ki se s tem ukvarjajo, na gor. Ne, da boš omejeval tistega, ki je dober, ampak da boš tiste, ki je slab, da jih boš porezal, oziroma da jih ne boš dovolil, da stopijo na to področje neodgovorno. Jaz mislim, da tukaj se moramo pogovarjati, najti nek skupen način in trenutno, če imaš ti celo zdravniško stroko, pa vse univerze, pa centre za duševno zdravje, pa razen 2 psihiatrov, vsi ostali razširjeni strokovni kolegi, vključno s tem za psihiatrijo, pedopsihiatri, vsi so proti. Če ne drugega, mislim, da se lahko strinjamo, da če je vsa stroka proti, vsaj se dajte še malo pogovarjati v parlamentu, preden se takšen zakon sprejme. Ma kaj je po vajenem mnenju tu rešitev sploh možna? Ker vidimo, da so pač, bi rekel, klinična stroka, to je na enem bregu, pol imamo tudi tiste, ki to recimo zagovarjajo. Kaj je sploh rešitev? Zdaj, a se da znotraj obstoječega predloga te stvari popraviti, zmanjšati to nevarnost, da bi pač nekdo, ki ni kompetenten, pač prišel v stik s temi pacienti, oziroma na kak način to sploh rešiti? Se da, Roman, da bi recimo psihiatri potem, da rečemo narekovajih, usmerjali te paciente? Ti verjetno boš rekel, da ne, ker oni jih bojo usmerjali pač v to, kar je pač so pravila njihove stroke, to, kar so navajeni delati. Jaz sem lansko leto, ki je bil čas za pripombe na tisti osnutek, ki je bil najprej pripravljen, napisal pripombe, ampak moja pripomba je bila konceptualna, kar pomeni, da je treba koncept psihiatrije predrugačiti. Kemija mora izgubiti na vrednosti in mora biti psihoterapeuti prvi, ki dobijo pacienta in jih bojo preposlali, ampak samo 50%. Danes 50% jih dobi družinska zdravnica, ki absolutno ne ve, 50% pa psihiatri. Eno vprašanje, če smem. Psihoterapeut, torej brez zdravstvene izobrazbe, če prav tebe razumem, prvi dobi pacienta in bo potem od tega on sam na podlagi ne vem česa filtriral, kdo je za naprej in kdo ne, a jaz to prav razumem? Ja,
psihotike bo seveda poslal na zdravila psihiatru. Ne, pa, tu če ne rabi zdravila, pa če rabi psihiatrična obravnava. Torej, brez izobrazbe. Kakaj brez izobrazbe? To niso butasti ljudje tam. Okay. Nekdo brez zdravstvene izobrazbe bo prepoznal zdravstveno stanje, nekdo, ki pa zdravnik, pa ne bo prepoznal zdravstvenega stanja. Se tebi to zdi logično? Meni se očita, da sem jaz defaults. Mislim, se kmet reče, pa ti si nor. Ti si pa zdaj asti na kokaino, ima bipolarno motnjo. Pa to se da z 300 urami absorbirati, da ti prepoznaš pacijente, pa rečeš ti pred psihiatru. Ampak kaj bi jaz zdaj v tem trenutku, kar me je vprašal? Jaz bi ta zakon sprejel. Ampak do izobrazbe pa te psihiatre oziroma psihoterapeute, da bi prepoznavali patologijo, ki sodi na psihiatrijo. Ampak ne sodi vse na psihiatrijo, zdaj pa vse psihiatri obravnavajo. In za prazen nič, za eno žalost dobijo tablete. Ne smejo dobiti za žalost tableta. Eno vprašanje, za psihiatrijo rabiš poleg medicinskega faksa, ki je 6 let, po tem pripravništvu še specializat, večletno specializacijo. Ja, in ti praviš, da z nekaj urami pa to lahko je... Za avto je treba imeti kaj? Mislim, po celem svetu je podobno. Ne? Ni tako, da zdaj Slovenija ima pa neki in drugo. Vulkanizer lahko tudi svečke zamena, mislim, če se banalno izrazim. In treba imeti 10 let šole za to, da človek prepoznava psihopatologijo. Ampak zdaj ta osnutek se je da spreminjal, Roman, ne? Od tistega prvega. Seveda se je spremenil v korist. In je šel v smer tega, kar pač pred čimer Federico recimo svari, pred čimer svarijo zdravniki. Ne? Zelo ohlapno so se zdaj ta merila postavila, ne? Zdaj, jaz se ne postavljam tu na nobeno stran, ker premalo o tem vem. Bi pa takole rekel, glede teh meril, ne. Zdaj pač imeli smo zdaj neko situacijo, za katero ti praviš, da je absolutno preveč toga in tako hierarhična. Zdaj imamo pa čisto neko kontrasituacijo, ne. Ni tu neke srednje poti, ne. Zdaj imamo pa pač v bistvu neko zelo sproščen predlog, kjer res z par 100 nekih ur tečaja in si ti že poklican, da sodiš tam o stanjih ljudi. Jaz zdaj gledam z vidika teh recimo psihoterapeutov. Jaz ne bi hotel biti v njihovem položaju, da recimo, ne vem, presojam zdaj, a je nekdo nagnjen k samomoru ali ne. To se mi zdi, da pač ni nekaj, kar bi človek na lahko počel. Pa ni zdaj važno, a je zdravnik po izobrazbi ali ni, ali kakorkoli, ne. Veš kaj, tukaj je nek važen, zelo, zelo pomemben dodatek. Ne? Mi smo kazensko odgovorni za to, kar delamo. Ne? Mi imamo neko kazensko odgovornost za pač moje zdravljenje. Ne? Tukaj pa jaz ne vidim neke odgovornosti, če ne bodo prepoznali nekega tako simple enostavnega stanja, kot praviš. Kaj pa če bojo spregledali neko kaj pa, na primer? Ja, nič se jim ne zgodi. To se pravi, nobene odgovornosti ni. Komu se je kaj zgodilo, ko so Tropcu elektrošoke v Zagrebu dajali? Komu, kateremu psihiatru, pa je 5 bab zažgal? Psihiatri nikoli za nič niso odgovarjali. Cveke so jim zabijali v možgansko dno, noben je šel rest. Elektrošoke, to bogovi v belem, vse ni važno. Psihiatri so to delali. Psihiatri ne grejo v zapor, ko eden od njihovih pacientov naredi samomor. Stranski učinek je pa tudi samomor z milimetrsko črto napisan. Ali bo psihoterapeut šel v zapor, če njegov pacient naredi samomor? Ne, nihče ne more. To se pravi, odgovornosti to se pravi, se strinjaš s tem, da ne sme biti nobena odgovornost. Jaz se ne strinjam, da ne sme biti. Ne more biti, konceptualna zabloda je, če je zaradi psihe, ki je ne definira, to je vesolje. Če nekdo naredi neko pizdarjo, ne more iti nekdo v zapor zaradi tega. Zato, ker se psiha ne da definirati, ker je to vesolje. To ni, možgani niso organ, kot želodec, črevesje, pljuča. Možgani ima svoj software. Zdaj bom tako banalno rekel, ne? Kadar so možgani bolani, kaj se zdaj psihiatri? Odpirajo škatlo, pa gledajo not v motherboard. Pa pride psihoterapeut, pa softversko s terapijo, pa pravi virus. Tako je to treba delati. Neurologijo misliš? Lej, računalništvo. Če imaš virus na računalništvu, prosim, če me poslušati, lej, paradigmo. Če je računalnik ne dela, pokličeš strokovnjaka in strokovnjak ne bo šel škatle odpirati, pa z lupo, lot aparatom, pa s pajkalnikom, pa z VD-jem špric v motherboard. To, kar psihiatri počnejo. Ampak bo softversko z USB ključkom gledal, kje je virus. Virus je treba softversko popraviti, ne pa s kemijo svinjati po sinapsah. Razen v enih 30 primerjih, pa si rekel 50% primerov naj imajo psihiatri, 50% pa psihoterapeuti. 30% je takih primerov, ki jih naj zdravijo, blažijo simptome s tableti psihiatri. Kdo pa to prepozna? Mislim, zdaj tisti, ki študiramo
psihoterapijo, vemo, da je nekdo nor, ker ima nanašalne blodnje. Nekdo, ki če ni na kokainu, ga prepoznaš, da je v maničnem stanju. Ne? Jaz imam zaradi tega problem, pa ker sem jaz to povedal, pa nimam izobrazbe. Sem rekel, kje ste zdaj psihiatri, kje si ti Bojan Zalar, pa povej, koliko je telih COVID norcev, se niso cepili. Okay, da poskušamo razumeti, koliko se tebi zdi to kot en benchmark, ker jaz mislim, da ne smemo primerjati tebe kot tebe, ampak jaz moram gledati na najslabšega v kohorti, ne moram varovati ljudi pred najslabšim. Kako bo tale najslabši znal prepoznati ta stanja? Ne? Manjše zlo je v tem trenutku, po mojem mnenju, pa nimam spoznanja, po mojem mnenju, da se vključi v zdravstveni sistem psihoterapeutov. In manjše zlo, ker banalno rečeno, manj pizdari delajo, kot jih delajo psihiatri. Zato mora biti vključen v zdravstveni sistem, da terapirajo z besedo. Psihiatri morajo pa kompetence izgubiti. Te, ki jih imajo zdaj, ker delajo škodo, pa nihče ne odgovarja. Ker si delajo iluzijo, da lahko zdravijo, da so zdravstveni, da oni nekaj vedo. V resnici pa šarijo not po možganih, namesto pravi psihiatri, se pogovarjajo, imajo pa 5 minut časa. Tale Mojca Zvezdana Drnovšek, jo poslušam, modro govori, kot neka branjevka, tam kmečko govori. Sem enkrat rekel, zdaj bom pa jaz njej povedal. Tega, kar ona govori, zelo modro, zelo pametno, se ni naučila na medicinski fakulteti. Tam se tega ni naučila. In psihiatri bi se morali doizobraževati, zato sem imel jaz sošolke psihiatrinje, ki so se šle psihoanalizo učiti, zato da bi razumele pacijente. In morajo psihiatri iti na psihoterapijo, ne pa odpravljati pacijente s tableti. Že 30%, ne pa vseh 100%. Ta fama, da psihiatra enako tablete, to ne drži. A je prav? To mislim, da ljudje, mislim, lahko se pogovarjamo in simpatično, ne, ampak ljudje morajo vedeti, da zdravstvena obravnava v Sloveniji je kvalitetna in to psihiater enako tablete in vsi ostali, ki niso zdravniki, so pa krasni in odlični, to ne more držati. Ne, da so vsi krasni pa vsi slabi, tudi ne drži. Imamo dobre in slabe psihiatre, imamo dobre in slabe psihoanalitike, imamo dobre in slabe psihoterapeuti, itd. Ampak dajmo, a se lahko strinjamo, da za obravnavo nekega stanja je boljši nekdo, ki pozna vse možne poslabšanje, vse možne zdravstvene nevarne stanja, boljš, torej zdravniki, psihiatri ne poznajo. To boljš, kot pa nekdo, ki tega znanja nima. Mi imamo dve osebi, ena ima znanje, druga tega znanja nima in tako nima znanja. Ni res, da ga nima. Ni res, da ga nima. Ne podcenjevati psihoterapeutov. Če nekako simuliramo, recimo, da so to neka komplementarna znanja za potrebe te naše debate. Zdaj, če so tako različna stališča, čisto na različnih bregovih, a ne bi bilo bolj smiselno zdaj vstopiti vse en pol koraka nazaj? Sicer škoda, da niso te debate bile prej upravljene, preden se je pač zakon dajal v formalen postopek oziroma predlog dajal v formalen postopek, ker neka rešitev tu po moje mora biti. Jaz si ne predstavljam, da bi zakon lahko zaživel, če imamo pač afront stališče proti pač zdravniške stroke. Se to je nelogično. Zdaj, na kak način bo stvar v praksi funkcionirala? Elegantne rešitve tukaj ni. Ni. Nekatere države... Se mi lahko tudi neelegantno predlagamo. Franco Basaglia je v Italiji dosegal, da se psihiatrija ukinila. In potem so te psihotiki ljutali. Za mene neukega, kaj pomeni ukinila? Koncepta psihiatrije ni bilo in teh tudi norcev, se pravi psihotikov, nihče ni obravnaval. Kdo se je pol ukvarjal s pač ljudmi, ki imajo te težave? Bili so prepuščeni znajdenju, so hodili, lutali sem pa tja, ni bilo v redu. Ampak psihiatrijo so kot koncept ukinili v nekaterih državah, je kar nekaj. Jaz se zavzemam za to, da se vloga psihiatrije zmanjša, oziroma, tako kot sem prej rekel, psihiatrija, ki bi se morala softversko ukvarjati z možgani, ne s sinapsami, bi morali iti dol z medicine, ker je prevzela paradigmo zdravljenja telesa, zdravljenje možganov. In ima DSM, Diagnostic Statistic Manual, ali 5. verzija, na pobudo Američanov pa farmacevtskih lobijev, zato da prodajo kemijo, pa MKB, mednarodna klasifikacija bolezni, zato ker so prevzeli paradigmo bolanega telesa na bolane možgane. Možgani niso bolani, razen promila, da je tam corpus callosum, kaj je pretrgan ali pa kaj, ali pa ne vem,
so tumori pa tako naprej, ampak softversko večina tega, kar zdaj obravnava psihiatrija, je softverska narave. Zato je treba psihiatri softversko pogovarjati se mora psihiatri, samo imajo pa 5 minut časa. Zdaj ne, Roman, da ti jaz hočem še dvigovati pritisk, ki si sam rekel, da imaš visokega, ne? Ampak prej si recimo rekel, tisti, ki se niso hoteli cepiti za časa pandemije, ne? Covid norci, ne? Zdaj ti v bistvu tudi praviš, ne? Tablete pa kemija pa to. Zdaj tudi tebe lahko pol obtoži, da si pač nek protitabletni norec. Na področju cepljenja imajo medicinci veto. Ne more tam en troha pa covid norci, ki so 30 let študirali, razlagati strukturo SARS-CoV-2 virusa. Tukaj se zaupa zdravnikom. Ne? Ampak na področju možganov se morajo pa softversko ukvarjati s zavozlanimi mislimi, to pa ni naloga medicinske fakultete oziroma psihiatrije. In ona z bypassom v konceptualni zablodi na pobudo Krepelina, ki je pa odpiral lobanjo, pa delal neko vivisekcijo, pa lobotomijo, ne, se zdaj pa elektrošoke in tožili so ga tam, že postfestovska tožili, ker so se z elektrošoki ukvarjali s predrugačenjem transmiterske strukture možgani. Kjerega leta je bilo to? 1856 ga se je rodil Freud in Krepelin. Umrla sta pa Freud 39, pa 36. Ampak to so bili psihiatri in ga imajo Krepelina za pionira psihiatrije. Na krilih Krepelina je vsa farmacevtska industrija in tudi elektrošoki vzcvetela. In to je konceptualna zabloda, ker moramo misel razvozlati, misel, to pa ne sme delati medicina, ampak mora izuren pogovarjan, ki je lahko filozof. In Freud je rekel, ne rabi biti zdravnik, pa je bil Freud neurolog. In kaj bi bila potem po tvoje, recimo, Roman, rešitev? Imamo nek sistem dvojnega mnenja? Začasna rešitev naj bo to, kar je. Čez 100 let boste vi internisti psihiatrom poslali ali pa psihoterapeutom človeka, ki ima vse narobe s peristaltiko želodcem, zato ker mu glava spušča magistrirus, bega v bolečine, z psihosomatike, somatične obogljivosti, vse športne poškodbe, tako rekoč, če niso favli, nastane tukaj noter. Bolano je pa pol telo. Jaz sem si mišico strgal na pobudo glave, ker mi je psiha rekla, da si jo strgi, da lahko končaš kariero. To so stvari, ki bojo čez 100 let se dogajala. Ampak zdaj morajo pa psihoterapeuti imeti pomembno vlogo in se doizobraziti, da bojo vedeli, kaj je norost, bipolarna motnja, šizofrenija pa tako naprej. Obsesivna kompulzivna motnja. Se morajo doizobraziti, če že niso. Jaz sem se doizobrazil, ne? Pa vem vse in jaz pošiljam na psihiatrijo, na vojnik, vi ste pa za okolje. Na tablete morate jeti, jaz vam ne morem pomagati. To jaz delam. To delam mnogi psihoterapeuti. Ampak v tem delu ni spora med vama, ker tudi Federico pravi, da ni težava, če nekdo to 40 let dela ali pa že to v praksi. Problem je tisti, ki so na novo. Zato, ker Univerza Sigmunda Freuda bi pa svoje študente, imenovane paciente, ne? Karikirano, jih kar da v zdravstveni sistem. Ne, oni morajo imeti kilometrino v življenju, po 40 letih se lahko grejo to. Ta zdaj nov predlog to preprečuje? Ne, to še pospešuje. Res je, da ne, ampak pravim, to je manjše zlo. Manjše zlo je, da se psihoterapeuti... Ne bi ti v tem delu popravilo tega predloga? Ne, tukaj pa nimam mojce zvezdane državnoške... Recimo, oprosti, zdaj mogoče čist mim strelam, da se nek pogoj da, ne vem, 10 let prakse ali pa ne vem, ali pa pač, da pred neko komisijo greš, pa da dobiš pač neko potrdilo, da ti to znaš prepoznavati. Sej so neki protokoli, kjer se bo to zagotovilo, ne? Pa tam 14 psihoterapevtskih šol ima neko kompetence, ne? Mislim, kupica napak je, ampak je boljše to, kot da psihiatrija še v nedogled rovari po duševnem zdravju, tudi tisti, ki bi rabili pogovarjanje. In morajo 50 € za 45 ur pogovarjanja. Zdaj bo to brezplačno. Prej je pa brezplačna samo tabletka. Naj bo psihoterapija brezplačna. Zato morajo biti psihoterapeuti utkani v ta tako imenovan zdravstveni sistem. Se pravi, če jaz prav razumem, zdaj, ko če je stop zakon v veljavo, boš ti izbiral, kje boš iskal pomoč, če jaz to prav razumem. Ne vem, protokol, jaz sem predlagal, da najte prvo nekdo, ki se spozna na psiho, reče, ti imaš psihiatrijo, ti boš rabo tablete, ti pa rabiš pogovarjanje. Ne pa, da gre ta prvo ki že tako ima 5 minut časa. V 5 minutih ne moreš nič razumeti. Jaz se 6 ur pogovarjam, da dojem, kje je človek nor.
No, Tega pa ni v sistemu. Mislim, da to si že večkrat ponovijo, ne, da psihiater samo da tableti in ima 5 minut, to je čist malo žaljivo, ne, ker ni tako. Če sami pravijo, da je tako. Da imajo premalo časa, ja, zato ker so normativi takšni, kot so. Zdravstveni sistem slovenski problem, je dober zaradi tega, ker so ljudje v njem dobri, ne zaradi tega, ker so pogoji za zdravstvo dobri. Pogoji so katastrofalni in vsako leto se zelo, sploh v zadnjih 3 letih, rapidno slabšajo. Ali je rešitev to, da nižamo standarde? Jaz mislim, da ne smemo nižati standardov kot rešitev. Je isto kot za čakalne dobe. Zdaj na mesto, da čakaš 15 dni, zdaj je za zelo hitro čakaš 30 dni. Ja, smo pa nekaj rešili. Smo samo nižali standarde. In če bomo, to je v bistvu zakon o zniževanju standardov v psihoterapiji. Ne? Tukaj, če bomo nižali standarde, to ni rešitev. Mislim, da tako oba želiva, da se izboljšuje dostop teh ljudi, ki potrebujejo pomoč, do neke pomoči. Ampak jaz si pa kot bodoči pacient ali pa kot oseba želim, da me obravnava nekdo, ki bo vedel, kaj početi z mano. Neki bo imel samo en delček znanja in vsega ostalega ne bo znal, ker tega ne bo mogel prepoznati, ker tega ne vidi. Tukaj v zdravstvu se soočamo z eno ogromno odgovornost in to je asimetrija informacij. Naši pacienti ne vedo o svojem zdravju ali pa o zdravstvu toliko, da bi lahko sami samostojno o vsem odločali. Naša odgovornost je, naša dolžnost je, da jih informiramo, da jim damo čim več možnosti in ko me vprašajo, kaj bi vi naredili, bi rekel, in probam jih pomagati, zato ker ti imaš toliko več informacij in znanja, oni, ki pa vstopajo v sistem, pa imajo samo svoje videnje. Zato imamo tako veliko odgovornost, da to delamo profesionalno, ne pa neki napol. Zdaj, če bomo šli še na drugo temo. Jaz bi tolo, mal bom si predrznil, ker jaz veljam za en fant terible, ne bodi ga treba, psihiatrijo bilo treba kriminalizirati. Take pizdarje počnejo. Sorry, pa lahko to zaključimo. Zdaj, jaz ugotavljam, da spoštovani kolega ne veš tega, kar jaz vem. In podlegaš neinformiranosti in vidiš, da so tvoji kolegi psihiatri, da so tako kot ti, se spoznaš na internistiko. Oni mislijo, da nekaj vejo, mislijo in imajo racionalizacijo, to je obrambni mehanizem. In potem trosijo take nebuloze. Kako veš, kaj oni mislijo in vejo? Ja. Ker oni ne vejo, kar ti veš, ti pa veš, kar oni mislijo. Mislim, da se lahko strinjamo, da vsi hočemo dobro pacientom in hočemo, da preprečiti slabe prakse. Mislim, da tukaj se oba strinja. Preprečiti slabe prakse. Kako? Jaz mislim, da ta vlada ni pogruntala, kako preprečiti slabe prakse in morajo, po moje, najprej kot nek zaključek, da se usedejo še enkrat, da ne more biti cela stroka proti in da se usedejo in pride do nekega rezultata. To je njihova služba konec koncev. A lahko rečem en stavek, ne? Gibanje Svoboda pa Nova Slovenija so za zakon, pa ena poslanka SD-ja. Očitno tudi Levica. SD je proti. Zdaj bi rekel, spoštovani SD-jevci, glasujte za ta zakon, ker je to pot, po kateri bomo prišli na zeleno vejo. Ta zdravniška stroka naj se pa enkrat strezne in reče bo za bo. Mogoče kako razlago, zakaj recimo, ker to je malo nenavadna zakaj bi spotikali zakaj so glih te za kjer ti praviš? Zato, ker so a priori proti Golobu. Jaz ga ne maram. Preganjajo me s policijo. Gibanje Svoboda. Nova Slovenija bi pol mogla biti proti po tej logiki. Ja, pa ni. Zato, ker določeni pametni ljudje so rekli, bož, da je to, kot da je še kar psihiatrija tisto, kar je. Ne? Se pravi, božanstvo v belem. Zato pravim, da bi tudi Janša SDS bila, bi rekel, razumna stranka in njihove kritike vlade bi bile legitimne, če bi stopila na stran tega zakona. Če bi stopila na stran tega zakona, ker ta zakon ščiti paciente. Zdravniki bi pa ščitili same sebe, pa svoj monopol. Ne zdravniki, psihiatri, lojalni kolegi, pa ker ne veste, Marko Pokorn je bil v Studio City, enoumno, mi dva sva pluralna tukaj, Studio City, ali ko je že Marcel, je pa Marko Pokorn, pediater, se zavzema za cepljenje otrok, je brcal v temo v objemu nevednosti, sviko človek absolutno ne šteka, kaj se dogaja, pedopsihiatrija, če ne veš, da moš ti starše v red spraviti, ne pa otroka, pa mu brskati po sinapsah, pa nič ne veš. Treba je vedeti, da je problem zavozlana misel in ne more kemija to delati. Razen pri 30% tistih pacientov, ki iščejo pomoč na psihiatriji.
Koliko je, če gremo zdaj malo, mislim, da smo tu več ali manj okoli tega predloga smo povedali, kar smo lahko. Koliko je, Federico, težava zdaj pri nas v Sloveniji, da imamo konstantno, to, ko sem tudi v bistvu na nek način začel to našo debato, imamo konstantno ta občutek, da so pač tu zdravniki, če hočeš stroka ali pa tudi kot poklic, no, kot stanovska skupina, bi že rekel, so na enem bregu in potem na drugi strani je recimo oblast, potem pa odvisno pač od tematike, ali se še splošna javnost temu priključ ali se ne priključi. Jaz mislim, da je tukaj odgovor isti, gre za potrebo po kontroli. Ta vlada želi kontrolirati vsakega, ki misli drugače, jih hoče pokoriti, in to je tudi razlog za vso to veliko centralizacijo. Ne vem, še višji davki, kaj so to višji davki? Ne? Da država pobira več denarja in upravlja z našim denarjem, mi pa upravljamo z manjšim delom denarja, smo manj svobodni. Ne? In vse te skupine, ki smo še toliko svobodne, nas poskušajo zatirati, zato da naslednjič, ko bomo hoteli kontrirati vladi, oni bodo, tega korenčka ne dobite več, tukaj je pa palca in bomo tiho. In to, kar se nam dogaja zdravnikom, to se bo tudi drugim dogajalo, to se gospodarstvenikom dogaja, to se zasebnim vrtcem, pa skratka vsakemu, ki ima še nekaj prostora za miganje, ne da bi država imela kakšno besedo proti tem. Jaz mislim, da je to absolutno možno ekstrapolirati ven iz zdravstva, ker je to nevaren način delovanja, ki se ga je ta vlada nekako ubrala, da vse te podskupine želi spraviti pod nadzor. Isto kulturnike podkupuje, drugim pa palice. In to postavljanje ene skupine proti drugim, to je isti razredni boj, ki se ga grejo vedno. Ali je to moški, recimo, to jaz verjetno Roman vedel več povedati o tem, to postavljanje moških proti ženskam, recimo bogatih proti revnim, to ustvarjanje konflikta v družbi, divide et impera, to so delali vedno in to je samo nadaljevanje istega boja z malo drugačnimi ljudmi. Zdaj smo pa zdravniki, naj bi bili proti našim pacientom. To je norost. Mi pol življenja, 3/4 življenja študiram za to, da bom mojim pacientom pomagal, ne da jim bom škodo delal. In to, kar zdaj dela ta vlada, ima pa eno zelo veliko posledico, ki bomo še po moje leta sanirali. Oni s tem, ko postavljajo zdravnike proti ljudem, drugače to na terenu, ko pridejo pacienti, to so normalni ljudje, tega ne verjame, sej golobo kdo pa še danes verjame, smeje se mu, ampak poskuša pa ta odnos, ki je svet med mano in pacientom, ker pacient meni zaupa z življenjem, to je pravi, jaz imam ogromno odgovornost, da mu varujem življenje in zato mora biti tukaj ne samo en občutek, ampak en odnos in neko zaupanje. In če pride kdo, neka vlada ali pa kdorkoli in ta odnos med nama seka, dela škodo, ker ta pacient, a mi želi dobro, ali si želi, ne vem, dobiti pacienta za ne vem kaj, ali želi meni prodati nekaj, ali pa neko tableto dati, ki ima. In tukaj rušenje tega svetega odnosa med pacientom in zdravnikom, jaz mislim, da je to ena kriminalna stvar, ki jo dela, a pospešeno in zanalašč ta vlada dela. Roman, če pustimo zdaj ta zakon o psihiatriji za hip ob strani, ta odnos pač vlada zdravniki, v čem to korenini? Plej, na tej točki sem jaz bolj na strani zdravnikov, ker niti ne upam biti proti, ker me čakajo zdaj ene operacije in se mi zdi, da bo čakalna vrsta, da tale koliko mogoče da operirati 2 leti. Če pa plačo pa prej, ali pa okulista imam recimo čez pol leta. Jaz bi pa zelo rabo, ker grem na morje. Kolega tam v Hrastniku, leta 36 je dobil naročilo, leta 36, 10 let bo čakal, še več. Grozljivo. In zdaj moramo vedeti, zdaj jaz se spoznam na nezavedno. Zdravniki ste neka elita, ampak radi pomagate pacientov, ste sočutni. Zakaj sem elita? Kaj sem jaz naredil, da sem elita? Meni govorijo, sam si rekel, bogovi beli in pa to. Kaj sem jaz naredil, da sem neka elita? Zato, ker smo dokšteli, da smo ljudem hoteli pomagati. Statistično dejstvo je, da so bili zdravniki od pamti veka tisti, ki rešujejo življenja, visoko spoštovani. Zdaj so še hiperseksualni. Nočne izmene imajo radi, ampak mladi poročenci ste izvzeti. Imam pacientke, torej klientke, ki pridejo k meni, pa imajo ljubimce v nočnih izmenah strani zdravnikov. Ok, pustimo to. Noben ne mara nočnih dežurstev. Ne, imajo radi, ker tam se orgije dogajajo. Pustimo to. Jaz sem predaval po bolnicah. Izgorelost, čustvovanje, agresivni pacienti po bolnicah. Družinski zakonik sesul, nisem smel več nikamor.
mislim, zdravniki so elita in je prav, da se v nezavednem tako tudi prepoznavajo in so tudi ljubitelji denarja. To so načeloma tudi vsi. Celo jaz, ki sem, ne vem, zanč meni rekel, pa ti si revež, ti bi mogel imeti milijone s tem znanjem. Sem rekel, sem ponosen na to, kar nič nimam. Ampak načeloma imajo zdravniki radi denar. In če mi hočemo njihovo zdravje, njihovo znanje, mora biti bolj plačan. Ker tak je človek, zato ne moramo imeti socializma. Kako to misliš? A ti kdaj kdo keramiko položil, da mi hočemo denar? Mislim, zdaj to jaz se spoznam na duševnost, obstaja zavestne interpretacije pa nezavedne. Zdravnik brez denarja živeti ne more. Zato ker večina ne more živeti. Če jaz grem po kruh, pa rečem, danes sem enega uživljal, danes sem nošen dežurstvo, kaj me ne briga, plačaj za kruha, ne? Na nezavedni ravni so drugi motivi pomembni za to, da nekdo postane zdravnik. Kirurgi postanejo tudi zato, ker so sadistični. Če bi bil butast, bi bil mesar, tako je pa kirurg. Sublimirano pomaga družbi. To je psihoanalitično neka znanje, ki se ga nisem, to je Freud že povedal, ne. Ampak ne, ker je človeka duševnost takšna, kakršna je, ne moramo imeti socializma, ne, ki je bolj tako idejno zanimiv, ali pa ne, enakost, tako etično, ne. Zdravniki, če hočejo več denarja, morajo biti več plačani. Če hočemo njihovo znanje, da rešujejo življenja, jih moramo več plačati in zato je ta zakon malce spodletel, preveč levi z veliko pisano. Zato sem jaz na strani zdravnikov in zdravniki pa pacienti morate biti dream team in način, kako ta vlada poskuša diskreditirati zdravnike, ni v redu. In na tej točki, če sem prej hvalil vlado zaradi tega psihoterapevtskega zakona, bi tukaj rekel, mora pa tele zdravnike rehabilitirati, ne. Zanč pridem, koliko slikati, a ne boste čez nič zgovorili. Sem rekel, ne, čez psihiater, ne une pa kar dejte. Jaz se bojim zdaj zdravniku, če mi jaz kaj narobe rekel, da tam mi bo, ne vem, prostata me čaka, tudi verjetno kaj imel kakšne živce. Roman, mi smo zavezani Hipokratovi prisegi. Nezavedno ima svojo logiko. Hipokrat ima pa že več tisoč let, a ne, Nezavedno ima svojo logiko, no. Ja, ampak vseeno, jaz sem do levih, desnih pacientov, takšnih in drugačnih, brez kakršnekoli razlike moramo biti enaki. Jaz mislim, da to pa smo profesionalni. Mislim, če prepoznavaš neko profesionalnost v poklicu, v tvojem ali pa od kogarkoli, jo upam, da prepoznavaš tudi v našem, da mi smo do svojih pacientov takšni, kot se spodobi, da smo. Ne? Ja, ampak tudi zdravniki imajo svoje nezavedno, ki pa zelo živalsko, agresivno, seksualno. Ne? Zato je nekdo dober kirurg, drug bi bolj ortopedijo, ali pa sadisti so zobozdravniki. Vidim, da bomo mogli še kdaj se dobiti v tej zasedbi, pa še kako tako temo načeti. Za ta večer pa Federico Potočnik, Roman Vodeb, najlepša hvala za vajina pojasnila in vse komentarje. Gledalke, gledalci, če ni iz drugega, jasno je, pogovarjati se je treba čim več in čim bolj. Lahko noč in srečno.